Ja, preteklem letu, leta 2011, julija, smo pač se slovenska državna reprezentanca, ko smo šli na svetovno prvenstvo v natančnosti pristajanja z jadralnimi padali. Ne. Ta zadeva se je odvijala na Češkem, trajala je teden dni in na koncu smo ekipno tudi bili zmagovalci v tej kategoriji. Ne. Jaz sem se prvič v reprezentanco uvrstila leta 2009 in takrat tudi prvič bila na svetovnem prvenstvu. Tam sem se odrezala z odličnim rezultatom, sem bila na petem mestu. Potem sem tudi si sama zadala, da bom v naslednjem letu probala rezultat izboljšati. Sem se res maksimalno trenirala, potem pa sem se te dni pred evropskim prvenstvom poškodovala. Sem utrpela poškodbo hrbtnice in zapestja. Leto dni pol nisem letela. Potem pa sem v lanskem letu ponovno začela v marcu leteti in pač zaradi tega, ker sem kar spet neke rezultate dosegala, sem pol rekla, da bom tudi šla na svetovno prvenstvo na Češkem. Pač največ sem tekmovala v natančnosti pristajanja, ne, to je bil ekipna zmaga v letu 2009 in osebno peto mesto, potem tudi v letu 2011 smo tudi dosegli ekipno zmago, potem pa sem tudi, ne vem, na državnem prvenstvu v preleti z jadralnimi padali dosegla drugo mesto, državno prvenstvo v natančnosti pristajanja prvo mesto, letos pa tudi upam, da bom pač ponovila te rezultate in se ponovno vrstila v reprezentanco. Izziv so mi tudi prosti preleti, tako da tudi delam na tem, da bi izboljšala rezultate, kar se tega tiče in slanje tudi pač naredila svoj najboljši prelet 102 km dolg, ne, in upam, da bom ga v tej sezoni tudi izboljšala. Ne. Računam pa tudi na kakšen državni rekord. Članica tega kluba Lindvar sem od leta 2008 in sicer na povabilo, ker takrat je to bil zelo mlad klub. Odločili so se, da bodo naredili res en tak klub, v katerem bodo samo tekmovalci, res tekmovalna ekipa in so lahko v njega prišla na povabilo. Ne. Zaradi nekih rezultatov, ki sem je takrat dosegala, sem tudi dobila povabilo v ta klub in se odločila pristopiti tudi v njega. Ne. Zdaj do danes se je klub zelo razširil, odločili smo se, da ne bomo samo tekmovalna ekipa, ampak da bomo tudi v klubu imeli rekreativne pilote in nam je cilj predvsem to, da skrbimo za čim, da piloti čim bolj varno letijo, da hodimo res ogromno skupaj letet in da v tem tudi pilimo neke nove mlade tekmovalce. Dejansko ne, ker imamo srečo, da imamo v Sloveniji teren, ki tudi čez zimo ponuja lepe pogoje za letenje. In sicer čez zimo je zelo radodajna za pogoje Primorska, zato največ hodimo v tisti konec, ne, ker pri nas je termika dokaj slaba, ni toliko dobrih letalnih pogojev, Vipavska dolina pa postreže s cirka 300 letalnimi dnevi na leto, ne, in tudi v tem času so dobri pogoji za jadranje. Ne. In da ne izgubimo neke kondicije letalne, tudi če zimo obiskujemo primorski konec, ne, da ostanemo v formi. Tu v okolici Šentjura je eden najbolj popularni vzletišč, bi lahko rekla, v pomladanskem času, to je Žusem. In je tudi v pomladanskih mesecih, marec, april, zelo obiskan, takrat hodijo na ta štart piloti za cele Slovenije, ker ponuja zelo dobro izhodišče za dolge prelete. Tako so v pretekli sezoni, na primer, bili tukaj opravljeni eni daljši preleto v Sloveniji, odletenih je bilo, ne vem, najdaljši prelet je bil 140 km, ko se je letelo vse do Sežane. In lahko rečem, da je dejansko eden boljših štartov v štajerskem koncu, kaj se termike tiče in tega, kaj ponuja glede dolžine preletov. Ne. Potem je še pa zelo zanimiva Lisca tukaj v tem koncu, ne. Tudi zelo obiskana, ne vem, Rifnik mogoče tudi, na Maliču se veliko leti Donačka gora, to pa bi tudi mislim, da to kakva mala gora, ne, ogrom štarto, ne, ampak mislim, da pa res najbolj aktualen smo na danskih mesecih Žusem. Ja,
Jaz mislim, da jadralno padalstvo dejansko oblika letenja, ki je najbolj dostopna širšemu krogu ljudi, zaradi tega, ker dejansko sam nakup opreme ni tako drag, je cenovno dostopna veliko ljudem, po drugi strani pa tudi, kaj se logistike tiče, ni toliko zahtevno, ne? Ker ti si dejansko padalo in sedeš in s to opremo zložiš na hrbnik, to daš v avto in se odpelješ na štart, kjer želiš leteti. Ne? Pri drugih športih, kjer se leti, so zadeve že malo bolj komplicirane. Z majem imaš več problemov, ga moraš zlagati, ne vem, logistično se je tudi teže potem vračati v izhodišče, ne? Že vse skup dražje. Ne? Medtem, ko jadralno padalstvo pa res mislim, da je najbolj dostopna oblika, ne? In cenovno in logistično najlažje. Dejansko moramo večino sami poskrbeti za finance, ne, pač koliko dobimo pomoč strani občine, to pa je tudi vse, ker gre to, da smo ne olimpijska disciplina, ne, nismo olimpijska disciplina, koliko pa nas država podpira, pa tako podpira samo kategorizirane športnike, ne, nekategoriziranih pa ne, tako da za tekmovanja pa to moramo večino sami poskrbeti in se sami finančno podpreti, ne. Sponzori pa je tudi težko zaradi tega, ker ni toliko prepoznavno športne. Yeah.